Pozdravljeni, z vami Seminka in danes bomo govorili o sklepih. V glavnem zadnje čase dobivam kar nekaj vprašanj, kaj narediti v primeru, ko so kronične bolečine v hrbtu, hrbtenici, kronični artritis in tako naprej. In se mi zdi primerno, da posnamem en video, v glavnem in jutri, za vse tiste, ki ste na moji mailing listi, dobite preko maila povezavo za webinar, sicer tukaj na YouTubeu ga bom potem objavila kasneje. V glavnem in bom odgovarjala, bomo govorili o tem, zakaj so tako zelo pomembni antioksidanti, topni v maščobi in pač ta povezava z antioksidanti, ki so topni v maščobi, kako delujejo, na kaj delujejo in kaj bi vsak dejansko mogel vedeti o svojem zdravju. No, zdaj pa, če se vrnemo na to vprašanje, kar se tiče bolečin v hrbtenici, kako si pomagati pač s prehranskimi dopolnili. Vemo, da preko uradne medicine, kam lahko pridemo, do kakšnega medrola verjetno, pa kakšna antibolečinska sredstva, pol več kot to pa dejansko pomagaj si sam. Zdaj pa kaj lahko sami naredite, da se izboljša stanje vaših, pač stanje vnetja v vašem telesu. Seveda, zdrave navade so zelo pomembno, gibanje in pogosto pač ljudje, sploh moja generacija in starejši, smo vzgojeni na ta način, pač molč pa delaj, ne, bodi tiho pa delaj, bodi zadovoljen, da je tako, kar bi bilo lahko, tako ali tako še slabše. No, v glavnem, in to je povezano, če ne drugega, s podzavestnim stresom. Če ni to na zavestni ravni nek stres, podzavestni stres, in zdaj, če pogledamo, to je iz knjige Ko imajo moški hormoni žur, stresni hormon, kortizol, povzroča, recimo, pojav alergij, šumenje v ušesih, zastajanje vode v telesu, bolečine v hrbtenici. Tako, lejte, kaj je bolečina v telesu? Bolečina v telesu je energijski vozel. Vsi poznamo, danes sem z enim gospodom govorila in rekel, kar pomisli, kaj delajo maserji. Pač tisti dobri maserji. Gre v točko, kjer je vozel, fizično vozel, in v bistvu toliko časa masira, da izzove bolečino, da dejansko potem možgani to razbremenijo. No in zdaj, če mi gledamo, da je dejansko povsod v telesu, tam, kjer imamo bolečine, nek energijski vozel, ki ga na nek način moramo razbiti, se pravi, prva zadeva je telo tehnično. In kar je tehnično, pomeni, da naše telo prvo stvar potrebuje hranilne snovi. Preden začnemo meditirati in ne vem kaj drugega delati, je treba telo nahraniti. In to je prva točka ljubezni do sebe. Zdaj učim se ene nove veščine, angleščine se tekoče učim. V glavnem in je moja inštruktorica sprašuje tako laične začetke, kako veš, da se nimaš rad? A veste, kako veš, da se nimaš rad? Tako, da ne poskrbiš za sebe, da ne ješ tisto, kar bi potrebovalo tvoje telo, da ne spiš, da ne piješ dovolj, da ne greš na stranišče takrat, ko telo hoče, ima potrebo, da enostavno svoje potrebe daješ na zadnje mesto. In to je ljubezen do sebe. In prav ta ljubezen do sebe je povezana s tem, da dejansko naše telo, čeprav čutimo, da smo takole, zanj ne poskrbimo in mu ne damo tega, kar potrebuje. Zdaj pa poglejmo. Kronični stres porablja praktično vse vitamine in minerale. In zdaj, če naprej pogledam, se pravi, stres porablja kaj? Porablja vitamin A, porablja vitamin B, čakajte, jaz moram tukaj točno najti, kje sem to pisala, se pravi, isto, kar potrebuje hormon DHEA, ki je nasprotni hormon stresnemu, se pravi, potrebujemo vitamin A, B, C, E, potrebujemo kalcij, magnezij, selen, aminokisline in omega-3 maščobno kislino. In če tega nimamo, se nič ne zgodi. Se ne zgodi to, da se popravlja stres, se pravi, da tvorimo hormon DHEA. Zdaj pa še ena stvar naprej. Ker se ne tvori hormon DHEA, sploh omeni, se iz tega hormona tvorijo spolni hormoni in kaj se zgodi? Ženska lahko pade v prezgodnjo meno, lahko se zgodi prav zaradi stresnega hormona,
lahko se zgodi, da ima hude valonge, da ima psihično nizko počutje in da je čisto sesuta prav v obdobju mene. Moški glih tako imajo pavzo, samo da ni menopavza, ampak andropavza, in glih tako imajo težave od tega, da imajo bolečine v telesu, do tega, da jim spolni hormoni upadajo, da sivijo, da se počutijo bolj utrujene, da so razdražljivi in tako naprej. Se pravi, mi potrebujemo najprej za naše telo hranilne snovi. Zdaj pa kje začeti? Se pravi, če gledamo, kje dobimo A vitamin s hrano. No, o tem bom jutri ne več govorila v webinarju, ampak čistko, A vitamin dobimo v korenčku. Zdaj se pa človek vpraša, ok, pa sej dam v juho ali pa sej pojem kakšen korenček v maki. Koliko korenja bi morala pojesti, da pač dobim zadostno količino A vitamina? Glejte, v knjigah, ki so za samozdravljenje, za dvig imunskega sistema proti raku, se pravi za dvigati imunski sistem pri raku, pomeni, da takrat rabiš pojesti kar precej korenja, ampak ne korenja. Korenje mora biti že segreto, ker se v bistvu segrevanjem aktivira A vitamin in ga potrebujemo dejansko približno 1,5 kg. Ni en korenček, a veste, so velike količine, skoraj nemogoče toliko s hrano zagotoviti. Potem B vitamine vse potrebujemo. In zanimivo, prav tako šolsko. Če pogledamo skoraj pri katerem koli B vitaminu in obstaja knjiga, kaj pa če je za vse kriv vitamin B12, če vam manjka vitamina B12, boste imeli trdo hrbtenico, boste imeli vnetja v sklepih, boste imeli holesterol, možgansko meglo, boste imeli slabo koncentracijo in boste nerazložljivo se počutili take jukajoče, depresivne, brez energije, tako apatične, se veste tisto, jok, pa na drevo, pa igrače s sabo, pa nikdar več dol. No, to je pomanjkanje B vitamina. Nasplošno B12, ampak vseh B vitaminov. Potem naprej potrebujemo C vitamin. Spet koliko C vitamina? Sej 1000 mg. Pa ljudje rečejo, sej jaz pojem, zdajle sadja je dovolj, sej sveže sadje. Koliko sadja poješ? Ja, eno jabolko pojem za malco, pa potem še pojem nekaj. Super, jabolko na dan je dobro, ker ima pektine, ker deluje na prebavne encime, ker deluje na samo prebavo, ker ima vlaknine in tako naprej. Vse lepo in prav. Ampak mi potrebujemo velike količine C vitamina in tukaj se pogovarjamo 1000 mg ali več. 1000 mg pomeni, da bi mogli pojesti 20 sveže otrganih pomaranč. Skoraj nemogoče. Potem naprej potrebujemo E vitamin. E vitamin dobimo v pšeničnih kalčkih, dobimo sicer tudi v olju, dobimo pač hladno stiskana olja, vsa vsebujejo E vitamin. Vsebujejo E vitamin tudi vsi oreščki, pač tisto, kar je masno, recimo avokado. In zdaj, a je zadost, če pojem jaz en avokado na dan, da imam zadostno količino E vitamina? Mogoče ja, odvisno od tvoje porabe. Ampak, če imaš že težave v meni, če imaš že težave s prekrvavitvijo, če imaš že težave z odrevenelimi okončinami, mogoče je malo premalo. Tako da mogoče je pametno, da poskusiš, dodaš še Vitgeromol. Glejte, vam bom pokazala, kaj bi jaz vzela. Jaz bi vzela E vitamin, bi vzela 2 kapsule na dan in bi vzela formulo 4, bi vzela 3 kapsule na dan, če bi imela težave s hrbtenico, da bi bila odrevenela, da bi imela možgansko meglo. In kar bi 100% vzela, je Pro-Vitality Plus. Zakaj? Ker ima noter olja, ki odprejo celično membrano, se pravi, to so lipidi in steroli, hkrati ima pa noter še prebavne encime in vse B vitamine, ima tudi karotenoid, ki je predstopna A vitamina. Predstopna A vitamina, pa vemo, da ga potem A vitamin telo sam izdela v jetrih, kolikor ga potrebuje. No, zdaj pa pač si pogledamo naprej. Pa recimo potrebujemo še magnezij. Magnezij dobimo z oreščki. V redu, vsak dan pojem, ne vem, pest mandljev. A je to zadost oreščkov?
pač, da dobim magnezija 500 mg. Dvomim. Potrebujem selen. Aha, pa sej pri kosilu pojem malo zeljnate glave ali solate. Aj dosti selena tam noter. No ja, selen se po večini tudi v oreščkih nahaja. Potem vse aminokisline potrebujemo. Aminokisline, se pravi od jajc do, zdaj če pogledamo, kje dobimo aminokisline, dobimo jih praktično v vsej hrani, ki vsebuje beljakovine. Se pravi, aminokislina arginin, ki deluje na delovanje hipofize, ki je povezana z vsemi hormonskimi centri, vpliva na izločanje vazopresina, to je hormon, ki na dolgi rok ohranja moške pri močni moški moči. Se pravi, tudi aminokislina, recimo prav ta arginin, to je naravna viagra, kaj bi mogli moški jesti. Italijanski trdi sir Grana Padano. Zdaj boste vsi šli kupovati to. Losos, ribe, poranje meso, goveje meso, pršut, ampak največ ima te aminokisline vse prav ta italijanski trdi sir Grana Padano. Tako da, nasvet za tiste, ki želite majčkeno spodbuditi svoje hormone, hkrati pa ta aminokislina tudi deluje na zmanjšanje stresnega hormona. Potem naprej aminokislina asparagin, ki jo dobimo sicer v beluših, ne šparglji, ampak načeloma tudi v česnu, čebuli, temni čokoladi in na splošno vsa beljakovinska hrana. Tako da zdaj, če tako gledamo, rabimo zdravo hrano. Rabimo, pač naše telo potrebuje zdravo hrano, zato da se lahko obnavlja. Zdaj pa, da nagovorim pri sklepih. Nekdo reče, ja pa saj jaz jem 2-krat na teden ribe. Enostavno je to premalo. Omega-3 maščobna kislina, jaz vam zdaj povem en primer enega gospoda, ki ga poznam. Njegov oče imel hude težave z vnetji, z artritisom in v glavnem je pristal na invalidskem vozičku. V glavnem ta gospod je začel, zdaj mislim, da je začel 3-krat na dan po 3 omege je jemal, pač velike količine, saj 3-krat na dan po 3 omege, zraven še E-vitamin, v glavnem on je popolnoma gibljiv. In to so primeri. Glejte, včeraj me je poklicala ena gospa, ki je leta in leta, sploh njena mami je bila moja stranka in njena mama je bila taka gajsna, Srbkinja, neverjetna. In me sprašuje, je rekla, veš, za meno, kaj bi za meno. In mi ena gospa rekla, ki jo zelo cenim, da ona čez obdobje menopavzi zdaj je šla s tem, da je jedla E-vitamin. In potem jo sprašuje, kateri E-vitamin, ker ona res to rabi, ker zaradi enega stresa se je začelo, jo je kar porinilo v meno in zdaj ima valonge in se slabo počuti in tako naprej. In ta gospa reče, ja, od Goldna, od Now Life-a, to sem jaz uporabljala in še vedno uporabljam. To je tole, lejte, E-vitamin. Dejansko ta gospa od včeraj me je spomnila, pa ja, seveda, to je za meno neverjetno. In za prekrvavitev, kar dovaja kisik v pljuča, v možgane, prekrvavi drobne kapilare, če vam pokajo kapilare, če imate kožo tako čudno, veste, kaj naredite? E-vitamin date takole, pregriznete na pol, zmešate oljček skupaj z aloe vera gel, jo imam tamle, v glavnem, zmešate, date kot masko na obraz in to je najboljša zadeva za vašo kožo. Pač E-vitamin je vitamin mladosti. Potem E-vitamin, ker je za astmatike zelo dober, za ljudi, ki težko dihajo, ki imajo težave z bronhi, s pljuči, kakršnekoli težave s prekrvavitvijo in z meno in s hormoni. E-vitamin je dejansko zakon. Tako da, pač to je ena taka zadeva in ko sem jo poslušala, sem rekla, pa sej, načeloma jaz to vse vem, ampak vam želim povedati. No in druga zadeva, zraven sem rekla, vzemi še Provitelity Plus, zdaj pa zakaj? Zato, ker ji bo to pa celice odprlo. Zdaj pa kaj to odpre celice? A ne mora biti zaprte? Ne. Celična membrana je tako kot en sendvič in je dvojno, reče se, dvojnolipidni dvojsloj, nekaj takega, v glavnem fosfolipidni dvosloj, nekaj vlečem ven. V glavnem, to pomeni, da iz
teh lipidov in sterolov je narejen kot en sendvič in na sredini so vrata v celico. In to mora biti pretočno, to mora biti, pač mora skozi priti hranilne snovi in dejansko olja odpirajo te celične membrane, da postanejo bolj pretočne. Ampak pretočne, da noter grejo hranilne snovi in odpadne ven, ne pa da postanejo da razpadejo. Ker problem je recimo pri naših celicah, da starostjo postajajo vedno bolj zakrneli in tudi naše celice postajajo vedno bolj nepretočne. In ko so celice nepretočne, kako se mi počutimo? Pač ugasnemo, tako mrtve. Pa rečemo, ja, emšo me daje. Ja, saj imamo pri naši družini vsi te težave, saj to je normalno. Ja, ne vem, je normalno, pa ni normalno. Glejte, če vidite, da imate težave, dajte narediti prej vse, kar je v vaši moči, pač tako kot prav pregovor, pač pomagaj si sam in Bog ti bo pomagal, se pravi, pomagaj si sam in zdravnik ti bo pomagal. V prvi vrsti naredite sami, kar je v vaši moči glede zdravja in seveda, če ne gre drugače, se obrnete na uradno medicino, ki vam bo še dodatno pomagala, sploh takrat, ko so neki hudi pretresi v vašem življenju, ko rabite majčkeno podpore. In potem se vrnete na naravo. No, zdaj pa, če se vrnem čisto na začetek, se nekaj govorili bomo o hrbtenici. Kdor ima huda vnetja, huda bolečine v hrbtenici ali pa vnetje sklepov, v tem primeru rabi velike količine omega 3, potrebuje Pro-Vitality Plus, zaradi tega, da pač pride do pretočnosti in dobi B vitamine, potrebuje E-vitamin, zato ker je to tudi v maščobi topni antioksidant in moramo razumeti, da omega 3 brez E-vitamina prehitro lahko oksidira. In v tem primeru, če bi jaz imela težave s hrbtenico, jaz bi zraven vzela še multitabletke. Zdaj pa zakaj bi vzela še multitabletke zraven? Zaradi tega, ker je tukaj še dodatek B vitamina. Ker tam noter že vse dobite za pretočnost celic, proti vnetjem, ampak pogosto pride do teh težav zaradi kroničnega stresa. Kronični stres porablja vse hranilne snovi in potem nam jih zmanjka dejansko za ključne obnovne procese v našem telesu. In ne samo, da to vpliva potem na zdravje hrbtenice, ampak deluje tudi na zdravje naših možganov, na živce, na obnovo, na pomlajevanje, na kožo, pač na vse. Tako da res, poskrbite za sebe. Zdaj čez zimo, zdaj mogoče še ne, imamo še zaloge D vitamina, ampak potem, če se bolečine ne zginejo čez zimo, ali pa da imate še kar konstantne bolečine in veste, da niste dovolj na soncu, vzemite še D vitamin. Te tabletke lahko vzamete 4 na dan in vemo, da kdor ima pomanjkanje D vitamina, je bolj nagnjen k vnetjem, je bolj dovzeten za razne viruse in ima nizko toleranco svojih možganov na stres in hitreje pade v kakšno tako apatično stanje, hitreje popeni in tako naprej. Tale D vitamin ima noter tudi nekaj selena, pa silicija, zaradi tega, ker je narejen iz gobice šitake. V glavnem in te gobice, jaz upam, da sem si prav zapomnila, v glavnem noter je naravni vir D vitamina. No in še ena zadeva, zdaj za konec, C vitamin, ta je pa vedno dobrodošel in če vas boli grlo, v tem primeru date kar takole na notranjo stran, pač jaz tako delam, na notranja stran lica, eno tabletko C vitamina, res, da mi majčkeno pole razžre notranjo stran, pač tukaj sluznice, ampak to se 6 ur postopoma topi in sploh takrat, ko imam težave z grlom, da je tako, če dam C vitamin takole noter, me enostavno neha grlo boleti. Pač takrat, ko je večji stres, telo rabi več C vitamina. No in takrat, ko je večji stres, telo rabi več pozitivne energije. Gremo na pozitivna sporočila. Da vidimo prehod v novo dobo, kaj dobimo, kakšna sporočila, ker pozitivne energije ni nikdar preveč, a je to tako. Ker vsi živimo v tem snovnem svetu, ki je zna biti zelo gost. In zdaj pač tele 2 zadnji luni sta bile kar intenzivni. In da vidimo, kaj
nam sporočajo angeli, stvarstvo, kaj je tisto, kar je prav, da slišite, da ozavestite. Za vse tiste, ki zdaj do konca poslušate tale video, ja, zadaj so tale sporočila, da vidim. Prva sporočila je hvaležnost, potem pa očiščenje in tema. Kaj se skriva v nezavednih delih teme? Prosi za zavedanje. Tema. Mogoče si mislite, ta karta ni dobra, ne? Karta ni dobra, nočem teme, hočem svetlobo. Ja, ampak včasih je potrebno, da tudi te svoje bolečine, strahove, žalost. A grem na to gospo, ki sem včeraj z njo govorila. Ona je v bistvu njen stres je povezan z izgubami in ta 1. november je povezan z izgubami in kakorkoli je vse to povezano z izgubami, ne? In to je ta temni del njene žalosti, ki ji povzroča konstantni stres. Se pravi, kaj se skriva v nezavednih temnih delih mene, prosim za zavedanje. Voda, prečisti me. Ogenj, predajam ti svojo bolečino. Zrak, napolni me z novo energijo. Zemlja, poveži me s sabo, z izvorom. Sprejemam se svoje odločitve. V danem trenutku sem delala najbolje, kar sem znala in zmogla. In tudi drugi ljudje delajo najbolje, kar znajo in zmorejo. Odpuščam sebi in odpuščam drugim. Mogoče, če ne morete nekomu odpustiti, mogoče pogledajte na situacijo s sočutjem, da dejansko ta oseba dela najbolje, kar zmore, kar zna, da je to njena stopnja, da je to njen maksimum. In če pač ne zmore delati dobro, je pač to njen maksimum. Ampak gre se za to, da ti spustiš, da enostavno pogledaš na sočutje, da nekdo, ki je močno ranjen, lahko rani druge ljudi. No, potem smo dobili karto 28 in to je karta čistost. Očiščujem se vseh nezdravih misli, razvad in odnosov. Svobodna sem, lahko grem naprej. Zavedam se, da je vsak delček mojega telesa čist. Moje telo je svetišče. Z ljubeznijo ga hranim, oblačim, skrbim za njega in se ga dotikam. Vsa hrana, ki packa mojo dušo in vsi odnosi, ki packajo mojo dušo, vse to naj odide. Posegam po zdravi hrani in po zdravih odnosih. Ni mi treba prosjačiti za ljubezen, ker jaz sem ljubezen. In zdaj je prišla še hvaležnost. No, da vidimo še to sporočilo. Ja, in potem, ko pogledamo na življenje strani hvaležnosti in dejansko vidimo, da v najslabšem odnosu, v najslabši situaciji je nekaj, za kar smo vedno lahko hvaležni. Ali smo hvaležni za neko lekcijo, ali smo hvaležni za družinske člane, ali smo hvaležni za neko brco, ki nas je premaknila naprej, pač vedno je neka hvaležnost lahko zadaj. Hvaležna sem za življenje in za vse, kar mi prinaša. Opazujem vse, kar mi je dano. V neskončnosti življenja, kjer bivam, je vse dovršeno. Eno sem z vsem. Zavedam se, da sem ženska, ki v srcu nosi hvaležnost, zato sem vedno v povezavi s svetlobo. Hvaležnost mi odpira vrata sreče. Ja, hvaležnost, ne? Da prestavimo od žalosti na hvaležnost. Zdaj pa kako priti od te žalosti na hvaležnost? No, naj vas povabim, vsako sredo imam predavanja v živo v okviru moje šole. In zdaj v sredo bomo dejansko predelovali energijo mame, očeta in spolnih partnerjev, se pravi intimnih partnerjev. In zdaj kako pride to tukaj? Je rana, veš, da je treba odpustiti. In po drugi strani hvaležnost. In nekdo bi rekel, kako si lahko hvaležen za nek odnos, ki ti, recimo, če je mama ena taka energija, ki ti celo življenje pije kri, kako si lahko hvaležen? Lahko si. Zato, ker dejstvo je, da nihče od nas se ni rodil sam. Nihče od nas na ta svet ni prišel sam.
Vsak se je rodil skozi svojo mamo in to je zadosten razlog za hvaležnost. No, zdaj pa gremo še na tale sporočila. To je pa zdaj večkrat prerokovanja skoraj. V glavnem, kaj je tisto, kar je za vas, za tebe res pomembno, da ta trenutek ozavestiš? Kaj je prav, da veš? Tegnila bom 3 karte, ki so čisto naključne, da vidimo 3 sporočila, ki so ta trenutek zate pomembna. Ta trenutek se nahajaš v nekem prividu ujetosti. Premalo si zaupaš. Strah te je ukrepanja. To je prvo sporočilo. Se pravi, premalo si zaupaš, ujeta si v nek privid ujetosti, ki je dejansko povezan s tvojim pomanjkanjem samozaupanja. Pojdimo zdaj na to. Odkje izvira pomanjkanje samozaupanja? Vam povem, odkje. To je korenska čakra. Korenska čakra je povezana z energijo očeta. Se pravi, tukaj povezan s koreninami tudi družinskega debla, ker nosimo vedno očetov priimek, ko se rodimo. Se pravi, tukaj povezan s tem, kakšno dediščino ste dobili strani očeta. To delamo v okviru moje šole. Naslednje sporočilo. Tvoje načrte, ki jih zdaj nosiš in so mogoče malo zvegani, ponovno preglej, pretehtaj. Dogaja se več, kot je videti, in mogoče bi bilo pametno malo počakati. Karkoli se ti dogaja, počakaj, mogoče tale mesec, ki je zelo intenziven, ker vemo, da mesec škorpionov, kaj pomeče ven, čustva, tisto skrito v temi. Dejstvo je, da škorpion, žival škorpion, pač to je lovec, ki lovi po noči. Ljubi temo in ljubi vlažne prostore. Se pravi, škorpion sam po sebi ni škodljiv, ampak če ga pa napadeš ali ogroziš, useka. Se pravi, ta trenutek v tem mesecu, ko smo v mesecu škorpiona, malo počakaj, ker v bistvu mogoče pa lezejo neke zadeve iz neke podzavesti, iz neke kleti in te mogoče to malo mede. Počakaj, bojo boljši čas, no in ta boljši čas je pa potem naslednjo, zadovoljstvo, mir in obilje, srečno družinsko življenje, uspešen zaključek projekta. To je pa tretje sporočilo, se pravi, bojo se stvari postavile na svoje mesto, zdaj to, kar gre skozi mene, gre skozi sončev obrat. Se pravi, 21. decembra, ko se prevesi, se pravi, se neha skrajšati dan in se začne podaljševati dan, nastopi zima, ampak kakorkoli se neha krajšati dan, začne pritekati nova energija, do takrat se bojo stvari že toliko zbistrile, da boš točno vedela, kaj je treba narediti in takrat boš dovolj mirna in dovolj tudi samozavestna in močna vsem, da lahko narediš korake in dejansko bo z novim letom res nov začetek. Se pravi, ne z glavo skozi zid, sploh pa ne zdajle, ker mogoče ti primanjkuje samozaupanja, strah te je pred ukrepanjem in enostavno, ker če deluješ iz strahu, kaj se potem zgodi, ko ljudje začutijo pri tebi strah. Si tako kot ranjena žival in vemo, da ranjena žival jo je najlažje, si ranljiva. Zato počakaj, ukrepi se, da ji vzemo v roke kakšno knjigo, ki ti bo dvignila samozavest. Seveda ti priporočam, vzemi knjigo, ko imajo čakre žur, začni čistiti podzavestne programe, vzemi knjigo, ko imajo moški hormoni žur, pej pogledati svoje rane iz otroštva, odraščanje ob ranjeni mami, ob ranjenem očetu, pozdravi najprej to in potem delaj naprej korake. V glavnem, dejstvo pa je, da to, kar te čaka, zanimivo, na vrhu se je pa pokazala karta, dobro poslovno seme, začasna prekinitev delovanja, sicer nepotrebne skrbi, ampak seme je posejano, ki bo obrodilo, samo moraš počakati. No, tako da v glavnem, vse bo v redu, karkoli se ti že dogaja, prav je, da greš naprej, ampak ne z glavo skozi zid. Tako da, počasi, pač dovolj,
da ti pomagajo nebesne sile, da ti angeli pomagajo. In tako kot vsaka stvar, posej seme, rabi čas, da zraste to seme in da iz tega pač, ko je ta prav čas, se potem vse poklopi, vse zgodi in na koncu koncev vidimo, da mogoče ta trenutek še ne vidimo, zakaj je kakšna stvar dobra, pa vidimo, da potem se izkaže, zakaj je bila res potrebna, ne samo dobra. Tako da, ja, tako je življenje, uživajte veliko dobrih stvari. In če vas zanima več o antioksidantih, sploh o pomenu teh antioksidantov, vabljeni jutri v Zoom srečanje, pač povezavo pošiljam za v živo, da lahko sprašujete preko maila, tako da vas vabim, prijavite se na moje novice, povezava je pa tukaj spodaj. Tako da uživajte in vse dobro vam želim in dovolite, naj v vašem življenju delujejo angeli, naj delujejo.